V teh letih je Schengenfest postal največji poletni glasbeni festival pri nas, letos v nekoliko spremenjeni obliki, ker... Po bistvu smo naredili dodatni dan zaradi tega, da nekako lažje upeljamo se skupaj v festival. V petek se nam je vedno dogajala velika gužva na vhodih posod in pa se nam je zdelo najbolj normalno, da damo še en dan na manjšem odru z Vladom Kreslinom in povabimo ljudi že v četrtek, da pridejo za isti denar. Prizorišče festivala so letos zasnovali drugače. Po bistvu je tu ena logistična zadeva, ko nam je lažje speljati vse skupaj, da smo dali oder na drugo stran, pa kemp na tisto, ki je bil lani oder. V bistvu je kemp zaradi tega tukaj, da je ob kolpi dejansko, da gledaš na kolpo, da lepše je, no, lepši teren je. Spet jim je uspelo privabiti nekaj svetovno priznanih glasbenih imen, kar je v Sloveniji prej redkost kot pravilo. Pa v bistvu je zelo težko, no. Že sam festival po sebi težko dobi v Sloveniji tako ime ali pa taka imena, kot so pri nas, ampak nekako zdaj smo dobili že reference sami in lažje dobimo bende, no. Je pa finančno tako velik zloga. Meteorologi napovedujejo sončen konec tedna, kar je vedno dober znak za to vrstne dogodke. Pričakovanja so vsekako dobra, no. Ljudi bo dosti. Upam, da tudi več kot lani, manj nikakor ne, tako da kome čakamo, da za laufa. Tudi tokrat pa bo zelo pestro dogajanje čez dan, tako da tistim, ki bodo kampirali, zagotovo ne bo dolgčas.